Mislim, to je zdaj tako hitro, se stvari odvijajo, da se iz tedna v teden pozab, kaj se je zgodilo, Ja. potem gremo pa naprej. Ja, vse afere pometaš, ne, tako konc. Ja, Ljudje imajo zelo kratek spomin. ja. Ja, če smo bombardirani z informacijami, a ne, po mojem mora procesor odlagati Po stare. mojem ne zato. Ne? V delu je pisal, ne vem, je to že tekoče, ne, ampak v delu je pisal tako en tak zastrašujoč podatek. 70% odraslih oseb v Sloveniji ne bere. Aha. Ne bere knjig, verjetno. Ne bere ničesar. Ničesar. Aha, niti časopisa, niti. Verjetno social media je izuzet, ker verjetno tam se kaj prebere. Tam pa ful bereš, pa bralno kulturo razviješ. Ja. Koliko procentov? 70. Verjetno to pada, ne, mislim, oziroma raste ta. Najbrž. Ja, ker imamo druge medije na voljo, ne. Ne vem. A vi berete? Ja, ful. Ja. Kaj pa recimo? Zdaj sem se lotil enih debelih knjig, sej niso tako, mislim, zato, da malo uživam tole dekle z zmajskim tatujem. Tako, zdaj sem pri 5. knjigi. Okay. Ja, so take luštne, mislim. Ja, zabavno verjetno, ne? Ja, tako, mislim, dober stil pisanja. Tako, ni eno poduhovljeno branje, ampak rabim en exit. Ja. Jaz pa tudi Dan Browna zdaj berem, to je ta pisatelj. To vsakič, ko on izda knjigo, jaz to vzamem kot neko zabavo zase in jo preberem in mi je vedno fajn, ne, in me ni sram tega. Ja, ti tako v 3 dneh prebereš, ker dlje časa ne moš ti izbrati. Ja, res je. Ja. In je fajn, ampak se mi zdi, da takrat moj se pravi, če sem res potopljen v knjige, ne, moja realnost se počasneje odvija in mi je bolj prijetno biti samim sabo, ne. Bolj miren sem, ne. Ker je mirnejša aktivnost, ne. Branje. Kakršnega koli teksta. Ja, odklopaš. Ne. Ja. Vi ste se rodil 68, ne? Ja, dolg časa nazaj. Hvala. Ne, zanimiva mi je letnica zaradi tega, ker ste videl ene par teh revolucij, o katerih sem jaz bral, ali pa bil pol deležen proti koncu. V mislih imam seveda informacijsko revolucijo z računalniki, osebnimi računalniki, ne? Potem internetna, mogoče lahko rečeva mobilna, zdaj mogoče prihaja največja od vseh, ne? Neka AI revolucija ali pa v bistvu ta, kako bi rekel, LLM smer, ne, se nakazuje. Pa sem mislil malo z vami govoriti o tem, kako vi čutite vsa ta obdobja, ali pa kako se je takrat en mlad fant odločil za to smer, kljub temu, da ni bil naš svet prežet še z računalniki. Ne? Jaz sem v tem sem pravzaprav razmišljal prejšnje dni, ko je bilo novo leto. Ne? Jaz sem vseh daril za novo leto, takrat je bil dedek Mraz, pač družina ni hodila v cerkev, tako da smo za novo leto, za 31. smo dobili darila. Ne za Miklavža, ne, pa tako. In jaz se spomnim vseh daril, ki sem jih dobil. Ne. Eno darilo pri 6 mojih letih je bila škatlica, taka šolska, še nisem hodil v šolo, kjer so bili trikotniki, krogi pa kvadrati različnih barv pa debelin. Ne vem, če se spomnite, takrat je pač prišlo do ene take reforme izobraževanja, so rekli, množice so tiste, ki je treba učiti. Ne. In jaz sem tudi dobil 1 leto prej. Ne. In tisto darilo bilo meni tako super. Mislim, predstavljate si, da zdaj nekomu darujete po 6 letih tako en tak plošček, tako, niti ni sestavljen, samo to je bilo noter. Jaz sem se s tistim igral tako 14 dni, 3 tedne. Ne. Pa sem pa enkrat dobil Fisher Technic za darilo in tiste je bilo pa pri meni tako neverjetno. Prvo se spomnim, Fisher Technic 400, ne, v Maxi Marketu je bil en del Maxi Marketa, ki je Fisher Technic prodajal, ne,
In so mi starši to prinesli. In jaz sem na tistem bil non-stop. Ne. Tudi polet, ko smo šli na počitnice, potem sem vsako leto bi dobil še kakšno stvar, recimo bi dobil motor ali pa 400S je bil tako, da si lahko žerjav sestavil. Pišotehnika je ene vrste Lego tehnik, še preden je pač Lego tehnik sploh obstajal. Ne. In jaz mislim, da me to kompletno usmerilo v to inženirstvo. Ne. Pol se je začelo modelarstvo in tako konc osnovne šole sem si pa zelo zaželel računalništva. Tako da takrat je bila edina knjiga v Sloveniji, ki je bila na tem področju, je bila od Špilerja Basic, ki je govorila, kako se programira v Basicu. In jaz sem ti izbral vsak večer, preden sem zaspal. Ne. Tako da sem programiral v glavi. Ne. Tako nisem imel računalnika. Knjigo sem znal na pamet, vsak večer bi prebral par stvari, ne, tako bi si zaželel tako programirati. Ne. Vem, da so eni pač osnovni sošolci prišel s Spektrom, ne, pa niso znali programirati, pa so mene poklicali, pa bi jaz kar programiral, tam bi pač znal in to mi je bilo tako super. Ne. Mislim, da sem ta prvi program, ki sem ga napisal, bil bioritem, nekaj, ki je pač kazal ene bioritme, eno brezvezna stvar, ampak je bila eno pač risanje enih sinusnih krivulj. Pol je pa prišlo nekaj, kar me pa totalno v to področje zanesel, in to je pa, hodil sem na SNŠ oziroma sedanja Bežigrajska. In tam je bil en prizidek in takrat je bila ena velika firma v Sloveniji, ki se imenovala Iskra Delta, ki je bila prava revolucija na tem področju vzhodne Evrope, kar se tiče računalništva, digitalizacije. In oni so, jaz ne vem, kako je možno, da so bili toliko bistri. Ne. Oni so svoj izobraževalni center imeli nad telovadnico od Bežigrajske, kamor so dali en tak mainframe računalnik, mislim, da PDP-11 je bil. To je bil računalnik, tako centralno procesno enoto imel, tako ena kišta, pol je bil zraven en teleprinter s tipkovnico, pa ene 5, 6, 7 terminalov, kjer si lahko pač programiral v Pascalu. In cela Bežigrajska hodila na tisti. In to so bile vrste. Jaz sem tam čakal po 5 ur lahko zato, da bi 1 uro bil na terminalu in užival. Iz tistega obdobja, vsi tisti, ki so čakali takrat z mano ali pa bili tam, mislim, ne bom govoril, da vsi, zato ker pač Bežigrajska samo ena šola bila, ampak to je bila gonilna sila računalništva pravzaprav še danes. Ja. Vsa ta imena, prve firme, vse, mislim, ljudje, ki so pač šli v informatiko, računalništvo, ki so pravzaprav poganjali Slovenijo na tem področju, ogromno jih je bilo tam. Mislim, ne vem, a si predstavljate, ena firma ti da mainframe računalnik, niti ne mainframe, še nekaj bolj enostavnega, noter, zato da imajo tečaje, se jih niso imeli dosti, Iskra Delta imela tako ene popoldanske tečaje, tu pa tam, drugače so bili pa to, je pa to bilo v šoli, to ti preusmeri prav celo generacijo ljudi. Kaj pomeni, če ti v bistvu znaš spremeniti izobraževanje, če daš eno tako stvar na eno šolo, ali pa mogoče na več šol. Sej, mislim, prav gotovo je bila takrat SNŠ najbrž edina šola v vzhodni Evropi, ki je imela pač en računalnik tak, prav v šoli, ampak kasneje so pač bile tudi druge šole, ki so to imeli, ampak kaj ena majhna stvar, ki spremeni, jaz bom rekel, kar celo državo. Na to se zdaj pozablja, koliko je to pomembno. Sam nekaj pa je bilo v vrsti, vi, ki ste čakali v tisti vrsti. To, kar ste rekel, vi ste prebirali knjigo o Basicu doma v postelji. Jaz imam take izkušnje v življenju, ko me neka stvar toliko potegne, da postanem obseden z njo, ne vem pa, iz kje to pride. To se v bistvu kar nek kaos. Dati ti more. Ampak ta pul, Ja. Ta pul je misteriozen meni, ker to ni odločitev, to ni jaz bom uspešen, jaz bom motiviran, to se pač sam zgodi. Mislim, v bistvu moraš imeti malo sreče. Sreča je ta, da moraš spoznati prave ljudi. Recimo v osnovni šoli je bil to učitelj tehnike, Oblak, na šoli Polje,
ki je imel modelarski krožek, ki je mene tudi pol usmeril, da sem hodil na tekmovanja s Fischer tehnikom. Pol so bili eni učitelji šaha, oziroma v 4. razredu me je pač Emper Fox usmeril v šahovska tekmovanja, ne. V srednji šoli sem pol nisem prvi letnik sem dejansko čakal tiste vrste, pa edinkrat, ko so bili moji starši pol klicani na urediteljski sestanek, ne, jim je rekla pri Foxa, ena taka, ki ni prav dosti razumela, je rekla, veste, prav vaš sin ima slabe ocene, ne, in sam računalništvo ga zanima, dajte ga prepisati vi na eno drugo šolo, ne, in pa so starši prišli domov, pa so rekli, na roditeljske sestanke več ne hodimo. Ampak pol so pa starši pol mi zrihtali to, da sem pač imel pol prakso, oziroma sem lahko hodil na inštitut Jože Štefan, kjer sem pa pol računalnik pa svoj imel, tak. In sem bil tam tako, mislim, med tednom bi šel, če bi bil le čas, recimo ob sredah, v petkih nujno, pa celo soboto sem bil tam, tako. Prvo dosti žuriral nisem, ne vem, v glavnem sem računalnike takrat zanimal. Je pa res, da sem šel pol na elektrofaks, zato, ker sem mislil, da mora biti še nekaj zraven, tako, ker lahko primaš. Fizičnega. In tudi v osnovni šoli sem si želel delati z elektroniko, ampak tam pa nekako mentorja nisem našel dobrega, pa elektrofaks, najbrž se je zdaj ful spremenil, ampak takrat je mene ful razočaral. In v bistvu mi ni dal tako izjemno preveč teorije je bilo, ne, tako, nisem dobil tistega, kar nič nismo v roke prijeli, ne. Tako, v tranzistorju sem vedel vse žive krivulje in to nikoli pa nisem ga prlotil na eno vezje, da bi naredil eno veščevalnje, pa da bi razumel. Nekateri so mogoče to delali, jaz nisem, tako da pol sem se odločil, da grem na en magisterij računalništva v Italijo oziroma Ameriko. In tisto mi pa bilo spet super. Tam so bili pa, mislim, to je tako, v bistvu vidiš, da rabiš mentorje, pa da rabiš določene postopke, kako se nekaj naučiš, ne. Recimo tam, ko sem začel z magisterijem dela, so rekel, kao, tle imate eno knjigo, Seti Aho Ullman, compilerji, imate, to je bilo tako, ta prvi dat, ne, imate zdajle 14 dni časa, pa napisali boste interpreter za en assembler, ne. Sem rekel, kaj, kako, ne, sorry, jaz sem študiral elektro, nimam pojem. Ne, vse vas bomo naučili, ne. Se pravi, dali so vam knjigo, pa nek projekt, nekaj za sprogramirati. Ja, pa predavali so nam pač v tem, ne. Jaz sem takrat tudi jadro, tako zelo dost. 4. letnik svojega faksa, mislim, da sem pol leta jadro. Pa svojim sojadralcem sem takrat rekel, da bom hodil v Ancono, kjer je bila jadrnica. Ampak pol sem šel enkrat, pa sem rekel, veste kaj, tale moj magisterij pa ne bo šlo. Tako, jaz moram delati vse sobote in nedelje za to, da bom zvozil. In tako je bilo 1 leto, ko sem bil v Italiji, pa sem šel pa v Ameriko dokončati v Houston. In takrat sem se v 2 letih ogromno navadil. Vse tisto, kar mi manjka do računalništva prej, ne, sem se naučil, kompilerji, operacijski sistemi. Tako da pa se pa vrnil pravzaprav, na inštitut, zato, ker me je zanimala umetna inteligenca, s katero sem pa že v srednji šoli delal, že tako, takrat sem začel, ne z umetno inteligenco, s strojnim učenjem. Okay. A lahko poveva razlike med tema dvema izrazoma? Ne moramo. Kaj je eno in isto. Mislim, zanimivo je, da mislim, mene je v bistvu, bom rekel, strojno učenje vedno zanimalo. Še kad sem služil vojsko, to so bili drugi časi, sem šel na eno tehnično akademijo za rezervne oficirje. Šel sem pa zato, ker sem vedel, da nekatere pol potegnejo, pa so tam, pa pol lahko delajo na računalnikih. In so me dejansko, takrat je vojska vedela, izgleda pač tiste obveščevalne sile, ali kakor so bile, so vedeli vse o meni. So vedeli, da pač že v srednji šoli delam na Štefanu. Tako da sem pol leta pravzaprav delal s človekom in se vas ukvarjal s strojnim učenjem v vojski, v jugoslovanski vojski. Jugoslovanska vojska je imela tudi takrat v Zagrebu najboljši računalnik v Evropi. Ne? Mislim, da Cyber CDC 850. Ne? Eno super mašino. Se spomnim, sem mi nekaj dal. Kdo pa naredil to mašino? A to je ameriška? Ja, ne vem, kako so jo privlekli tja. Ne? Bila je tudi edina v Jugoslaviji. Ne? In vem, da tako za primerjavo na Štefanu sem pač bi dal nekaj prevajati, bi napisal en program, ne? In bo bi ti strajal, ne?
Tle so mi pa dali en program, ki ga je napisal en slovenski matematik, ki je delal pred mano. V Fortranu je bil, ne. Pa sem ga jaz na tisti mašini takrat dal prevajati, pa sem rekel, ok, zdaj grem pa na kavo, pa se bom čez 5 minut vrnil, ne. Pa sem pa vstal, ne, pa sem videl, da je že prevedel, ne, tako pa tiskamaš. Okay. Mislim, časi so bili čisto drugačni, pa vse je bilo tako težje, tako, mogoče bolj romantično. Bolj zaprt je bilo, ne? Se pravi, ni bilo dostopno ljudem, ki niso imeli znanja upravljati s to mašino. Ne? Kaj zdaj tudi vidimo, ne? Mi vedno bolj UI poenostavlja interakcijo z mašino, ne? Ker recimo moja babi ne more z internetom imeti interakcije, kot je bil do zdaj, ne? Ampak če si predstavljamo, ne, umetna inteligenca, kjer bo samo glasovni voice-to-voice interakcija, bo vse to poenostavljeno, ker bo bolj podobno najni interakciji zdaj, ne? Se pravi, samo pogovarjam se z računalnikom. Mislim, to govorijo o tehnologiji, pač, mislim, eno je pač inženirstvo, ne, kako nekaj naredi, druga pa uporaba. Ne? Ampak takrat si mogel biti inženir, da si uporabljal, to je moj point, ne? Ne. Mislim, kaj, glih tako si imel, mislim, ravno tako si imel televizor. Ne? Televizor je bil poln enih pač tranzistorjev ali pa elektronk in si uporabil. Ne? Ti za uporabljati pač ne rabiš inženirska znanja, ne? Tako kot pralni stroj. Ne? Pralni stroj so tudi čipi, ne? Pač znajo vsi to uporabljati, ampak ne vejo pa nič o tem, kaj je noter. Ne? Ja, mogoče napačno sem uporabil izraz inženirstvo, ne? Bolj sem mislil tehnično znanje, zato ker če midva pržgeva računalnik v 80-ih ali pa v 90-ih, pa recimo, da se DOS pržge, večina ljudi ne bo znala imeti interakcije s tem, ne? In ne bo mogla izkoristiti potencialov te tehnologije. Bolj sem to mislil, ne? Da je bil bolj zaprt svet. Mislim, popolnoma drugačen je bil. Tako. Mislim, če se naveževa na umetno inteligenco, ne, umetna inteligenca je spet ena taka tehnologija, za katero, to me je prešinilo kakšno leto nazaj, ne, ko so govorili, oziroma jaz pripadam eni struji, ki pravi, da pač bi bilo dobro tehnologijo poznati, zato da pač veš nekaj o njej in da pravilno uporabiš, ampak pa me je prešinilo pred letom dni, da pravzaprav to ni res. Ne. Na eni konferenci sem bil in sem gotov, da, oziroma ne leto dni, to je pol leta nazaj, sem imel konferenco, ki sem je tudi programsko vodil umetna inteligenca v medicini, v Italiji bila. To je največja konferenca te vrste na svetu, na tem področju. Ne. In takrat je bila ravno debata, ne, morajo pač, koliko morajo zdravniki umetne inteligence poznati. Ne. In takrat sem pravzaprav sam pri sebi se odločil, da bo umetna inteligenca za njih res uporabna, ker oni ne bojo vedeli, da sploh uporabljajo. In tako za vse ostale. Kar je malo srhljivo, ker imaš pač enega intelektualnega pomočnika, ne, ki mogoče ogromno zna in ti zna razložiti. Ne. Srhljivo zato, ker pač bomo dejansko prišli do tehnologije, o kateri ne bomo vedeli nič, pa ki bo ključna v naših življenjih. Ne. Ampak vse tako je avto. Ne vem, a ste kdaj odprl avto zadnje čase? Ja, osnovne stvari poznam, ampak ne bi mogel popraviti. Bi vedeti, kje je karburator, recimo. Ne. Jaz sem to včasih vedel, ker sem imel Renault 4, to je bil moj prvi avto, ker mi je crknil, sem ga znal popraviti. Ampak tehnologija vedno bolj je kompleksna in zdaj, koliko ljudi na svetu bi znalo pisati, ne vem, kako se v Nvidii nek čip naredi, ne? Ali pa res ta proces. Ne? To je po mojem lahko naštejejo jih, ne vem, prste. Problem je, da morda nihče v Evropi ne. Ja. No, to pa mislim, sploh, zdaj sem foril, sigurno ja, konec koncev v Avstriji pač imate firme, ki delajo čipe, ne, ampak ja, ne vem. Mislim, to je... A ni neizogibno, to sem hotel reči, ne, ker gre v kompleksno smer tehnologije. Mislim, da smo pač to prepustili, ne, da je Evropa enostavno tle zaspala. In smo prepustili Kitajcem in Tajvancem, da znajo vse in mi ne znamo nič. Ne.
To se ne izmišljujem. Zdaj sem govoril ravno recimo mesec dni nazaj z kolegom iz faksa, ki se prav s tako tehnologijo ukvarja in je rekel, da pač so imeli en evropski projekt velik, kjer so probali narediti čipe, ki znajo pač množiti velike vektorje. Umetna inteligenca namreč danes to, ni nič drugega. Množenje vektorjev pa matrik. Je rekel, da so imeli velik projekt, kjer so pač Evropejci dejansko to naredili, pa so pa pač v laboratoriju dobili to opremo, ta čip, ki je bil v Evropi razvit, pa so pa kupili en podoben čip, ki je pa na Kitajskem bil razvit. In je rekel, da srhljivo, koliko je bil boljši, kitajski namreč. In je rekel, da srhljivo to, da Evropa enostavno nima več znanja. Znanja, ja. Tehničnega znanja. Tehničnega znanja, pa se mi zdi, da procesov, ker je to v bistvu to kompleksna stvar. Procesov pa inženirsko znanje. Ja. Noben človek ne zmore vedeti vsega, rabiš skupek v bistvu znanja, da narediš neko to kompleksno stvar. In teh procesov verjetno ni več. Zgubili so se. Ja, ti si v bistvu šolo razvodenil po družboslovu. Jaz upam, da mi ne bojo kolegi družboslovci zamerali. Vse niso taki zamerljivi. Zelo jih spoštujem, ampak enostavno šola, ki sem jo jaz doživel, je bila veliko bolj inženirska. Ti si imel, pri tehniki si imel Fisher tehnik, si imel, si imel tudi žaga. Pri mojem tehničnem pouku je bil razred, ki je imel žago. In gor je bilo rezilo in ni bilo nobene varnosti. Gor je sam, niti ni pisal, ne daj roko na žago, ali pa, ko vključeš, daj ne prstov žagati, nič ni bilo, to je bilo v razredu, mi smo žagali dile, tega ni, mi smo pol to, ker so moji pač mulci hodili, v šolo sem imel pri tehničnem pouku kleklanje. To, mislim, se tudi kleklanje je luštno, ampak pa to ni tehnični pouk. Ja, se strinjam. Ja. Kaj pa mislite, da delamo zdaj? Recimo, ko sem prej opredelil par teh revolucij, se mi zdi, da so zelo povezano med sabo. Računalniška, potem internetna, pa potem zdaj neki te LLM-i. Vsaka je rabila prejšnjo, tako je narava tehnologije, ampak za čas najnih življenj. Do kam mislite, da bomo lahko prišli s tem? Jaz najprej temu ne bi rekel revolucija. Osnovna tehnologija, recimo, ena taka velika sprememba je bila, ko so računalniki znali dobro slike klasificirati leta 2012, ki je pač na tekmovanju zmagala konvolucijska nevronska mreža. Ampak konvolucijske nevronske mreže so postavljali v koncem 80-ih let že, samo tehnologije še ni bilo. Ne gre za revolucijo, ampak gre za eno tako evolucijo, ki jo pa dejansko gledamo, ki je pa hitra. Hitra zato, ker pač ljudje med sabo pač enostavno komunicirajo, ker pač se tista ta boljša znanja lahko združujejo med sabo dosti hitreje kot prej. Prej si pač bil na konju in pač, če si hotel iti do reke, si pač šel, si par dni potoval, zdaj pa je to vse hitreje. Tako da kam to gre, ne vem. Mislim, to ne moš napovedovati bodočnosti oziroma to, ki je kiksov bilo. Se pa bojim, da ne gre v ta pravo smer. Oziroma, ker sem bil v srednji šoli, sem prebral vse knjige, ki so bile prevedene v slovenščino z področja science fictiona. In tam je noter tako, ali si šel na stran fantasyja, ali si šel pa tako kakšen techno-science fiction. Techno-science fiction je vedno je šel v eno distopično družbo. In tisti je srhljivo. Ja. In mi smo tam. Katere stvari vidite, da rečete, da smo tam? Kako lahko posamezniki obvladajo celotno družbo. A mi date primera?
Ja, mislim, jaz sem računalničar, nisem družboslov. To družboslovci znajo dosti boljš povedati. Pa tudi vi ste imeli podcaste, ki so dobro te probleme odprli. Ne? Ampak primer, kako pač lahko ena firma pač vpliva na volitve. Ne? Cambridge Analytica in vse, kar se dogaja. Ti imaš en gumb, lahko, ne vem, pri Twitterju, ker rečeš, ok, malo ga bom dal v levo ali pa desno, ne, in boš vse spremenil. Zraven boš podkupil politike na levi in desni strani, čisto vseeno, obem boš dajal denar, ne, in ko bojo oni pač na pozicijah, boš rekel, pravzaprav jaz bi rabo tle, ne vem, tole državo bi rad imel, pa tle letale ima dosti nafte, pa to bi rad naredil, vse. Ne, in par ljudi ima to moč. Če pa sprav razumem, se pravi, tehnologija je močna, veliko se da z njo narediti in akumulira moč v majhna stičišča in potem se tam zlorablja ta moč. Ja, mi smo bili prej, še ko sem jaz študiral, pa tako sem mislil, akademija, univerza, ne, tam se pač znanje dela. Ne. Ampak zdaj dejansko do tega prišlo, da si dovolil, da vsa ta znanja, ki so bila skreirana, ki je družba pravzaprav naredila, ne, je lahko par posameznikov jo kupilo. Ne. Tako da ti danes, ko govoriš pač o umetni inteligenci, govoriš o ogromnih firmah, ki si lahko privoščijo. Mislim, kako če recimo akademija konkurirati firmi, ki ima, ne vem, 100 milijard kapitala, ne, ki lahko pokupi ta boljši kader, ima vso opremo, ne, in plus, kar je najbolj pomembno, ne, ima vse podatke, ne. Ki je ChatGPT prišel ven, oziroma so GPT modeli prišli ven, sem šel raziskovati, koliko so se naučili iz zelo specifičnih knjig, člankov, zapiskov. Ne. Jasno, vrtel sem potem v svoje področje. Ne. In pol vidiš, ne, kako pravzaprav, ko greš v zelo specifične stvari, pol začne tam ponavljati stavke, ki so bili že nekje zapisani. Ne. In te stavke so bili za enih mojih člankov. Ne. In sem rekel, kako je to možno? Ne. Ker te članki so vsi pod copyrightom. Ne mojim, ampak od založbe, ki je objavila. Ne. In pravzaprav so te modeli zgrajeni na znanju človeštva, ne. Niso pa odprti do nivoja, da bi rekel, zdaj mu pa to človeštvo nazaj vrne. Mislim, tle je, mislim, da sta s Kordišem govorila na podcastu o tem in kolikor se z njegovimi rešitvami absolutno ne strinjam, se pa strinjam z vsemi problemi, ki ste jih odprli. Ja. Se jaz tudi. Sam tako, ko gledam zgodovino, pa prej, ko sem vas vprašal glede te akumulacije moči, to se je tudi prej dogajalo brez tehnologije, mogoče še bolj nasilno, še bolj aktivno, še bolj brezupno. Sam mogoče bil, o tem sem precej razmišljal, mogoče bil pa vpliv manjši, ne? Ti si lahko pod jarmo Postojno, ne? Pa si bil kralj Postojne. Ne? Ampak to ti še ni dal moč, ne? Da pač, da bi imel pa še reko zraven, pa Dubrovnik. Sprav, scale je večji. Ne? Ja, ampak scale je pa zdaj svetoven. Ne? Ti imaš, mislim, kar naenkrat imaš vpliv, ne, in medijev in mislim, ta gumb, ki ga nekdo odbrne na Twitterju, ne, se pozna na celem svetu, ne v Postojni več. Ne. Tudi jaz ne zavidam zdaj mulcem, ne, ki odraščajo v tem svetu. Ker prej si imel, ne vem, jaz, ko sem odraščal, moj svet je bil moj razred, ne, pa morda še paralelka. Ne. In tam v tistem razredu je bil lahko nekdo najboljši v fuzbalu, nekdo je bil najboljši v košarki, nekdo je bil najboljši v klekljanju, nekdo je bil najboljši v šahu. Vsak je imel pač en izraz, ne, kjer je bil, mislim, ne najboljši, ampak kjer je pač užival, kjer je neki delo. Ne. Zdaj pa ti nisi več najboljši v ničemer, oziroma vse, kar delaš, je že nekdo naredil. Greš na YouTube, ne, vse so že naredili. Ne. In to so naredili tisti, ki gledaš, ne, z eno tako perfekcijo, ne, niti ne veš, ne, da nekdo, ki pač je poročal o tem na enem videocastu, ne, je mogoče za sabo imel, ne vem, 20 ljudi, ne, dela se, da je on vse naredil, ampak vsi živi mu pomagajo, ne.
ne vem, kako pa dobiš motivacijo za karkoli še narediti. Ko se moraš, tako, ne vem, jaz sem včeraj jedko eno tiskano vezje, tako, prvič sem ga zjedko mislim, da po 35 letih, to prvič, ali pa ne vem, ne bom šel v detalje, koliko let nazaj, ne, ampak pa sem pa luknje vrtel tam noter, ne, pa tako vse zgleda precej bedno, ne, ampak gre za en IoT, se ukvarjam, pač en mikrokontroler bo gor, pa povezal se bo z enim strežnikom, pa zapisoval si bo ene stvari z enih senzorjev, ne. Mislim, če gledam YouTube, kaj vse so na tem področju drugi naredili, ne, bi me morali totalno demotivirati. Tako da motivacija, najbrž imam motivacijo še iz tistih let, tako pionirskih, da se mi to da narediti. Ne. Ves sem bil srečen, mislim, tako cel dan sem se ukvarjal, koliko moram pač, ker moraš pač razviti en fotofilm gor, pa pol moraš v eno, kaj je že, železo triklorit ali nekaj danskega dati noter za jedkanje, ne. Mimo grede s chatom sem si pomagal, pa mi je vse narobe napisal, tako da narobe. Kompletno narobe. Tako, vse je falil, ne. Koncentracijo vse je falil, ekspozicije je falil, vse. Ampak je bil pa samozavesten. Ja, ful, tako, kaj ve, sem to bil naučen, ne. Tako da sem pa šel nazaj iskat pač ljudi, ki so to delali na YouTubu, ne, ampak veš, te mehne zadeve ti dajo toliko ene energije, ne. Ampak ne vem, kako se pa mulci zdaj lahko motivirajo, da kaj tanskega naredijo. Mislim, tako moš dosti težje, no, tako, prej si bil v enem mehnem svetu, pa si rekel, wow, ne, uspel mi je, ne vem, to pa to, ali pa ne vem, ali pa sredine igrišča sem dal koš, ne, zdaj pa vidiš, da to eni delajo tako miže z levo nogo, z desnim prstom, ne vem, kaj še vse, ne. Primerjanje ima ti vse nesreče, ne? In jaz mislim, da več je primerjanja, več je dostopnosti informacij in ne vem, jaz vedno dam odgovornost na posameznika. Živiš zdaj v tem svetu, spreminja se, vedno se je, ne? Mogoče zdaj malo bolj rapidno pa hitro, kaj ćemo zdaj narediti, ne? Treba je vzeti v svoje roke življenje in svojo psiho predvsem, ne? In najdeti neko pot do sreče. Na neki Po drugi strani se pa nikoli ni dal več narediti. To kar sem zdaj rekel, kar sem delal pač zadnje dni, se pravi malo pač mikroelektronike, pa malo povezave na serverje, pa tako, ne. Recimo en hobi, ki me čistko, ne, zraven sem malo bral knjige, malo sem sprehajal psa, ne, kaj sem še delal, pa plavat sem šel. Mislim, to se ni dal prej narediti, vse to, ne, ves ta kolaž stvari, vse je dostopno, ne, samo motivacijo moraš imeti, ne. Tako da, ne vem, mislim, mogoče je to pač postopek, ali pa mogoče je to proces enega staranja, ker vedno ta stara generacija, ne, to se pravi moja, ne, gleda pol na mlajše, pa reče, ne, sej, mi smo bili pač drugačni, mislim, to je ta cikel, ki vsi, pač, mislim, vedno ta cikel, ne, ampak tako, ko gledam, a smo bili mi res bolj zmotivirani, ali predvsem nam je bilo lažje. Te primerjave globalne ni bilo. Mislim, nekaj si naredil, pa si rekel, wow, ne, šel si, ne vem, v gost se spomnim, tako, ko sem bil v osnovni šoli, sem bil stalno zunaj, pa smo naredili, smo že kakšno lesko, ne, eno šibo, ne, pa smo naredili lok, pa puščice, pa smo streljali, pa je bilo ful dobro, ne. Ampak danes greš pa na YouTube, pa vidiš, da pač oni ne naredijo to, ampak naredijo compound lok z celimi škripci, pa to pa, te primerjave so težke, no, tako. Kako pa recimo ves ta razvoj pa hitrost, ki je res rapiden, jaz ne vidim opcije, da se to ustavi, ali pa kako bi se dobro na pameten način to zregulirali, da bi se nevarnosti zminimizirali? A ste kaj razmišljali o tem? Ja, ful, ampak tako, kar rečem, nisem družboslovec, tako da družboslovci mislim, da poznajo to dosti boljše. Ali pa če dava debato čisto drugo smer, ne, imava te LLM modele, zaprtokodne, imava kitajske odprtokodne, tukaj se dela neka dinamika na trgu, verjetno je odprtokodnost
z tega vidika, ki so prej govorila, ne veva sploh, kako dela, pa ni na voljo vsem, da to ni fair, je tisto malo bolj fair, mogoče, čeprav se tudi krade, a ne, na vse načine. Jaz mislim, da tle družba ali bo šla še globje v distopijo, ne, to je ena smer, ali bomo morala zadeve konkretno spremeniti. Ne. Jasno, da razmišljam o tem, kaj bi bilo možno, ampak tako svet ne gre v to smer, ne. Ampak so bili, ne vem, edin časopis, ki ga preberem, mogoče tudi zato, ker pač pravzaprav berem 2 časopisa, eno je pač Delo, predvsem sobotno, no, tako, najprej preberem Žerdina, mi je ful všeč, uvodnik, pa The Atlantic berem, ta 2 sem naročen. In pol vidiš v bistvu, da ljudje razmišljajo o teh smerih. Ne. Recimo ena stvar, ki je, kako je možno, da pač ima par firm na svetu vse podatke. To je, mislim, da Varoufakis v intervjuju lepo razložil. Kakorkoli, a se jaz strinjal z njim ali ne, ampak tam je dal pač, tisti članek mi je bil tako zelo težek, to je pogovor v sobotnem Delu z njim, kakšen mesec dni nazaj. Zelo težko se na začetku bere, kot pre vse probleme in po tistem dobiš pač impuls, da bi vse skupaj vrgel stran, pa rekel, nač grem nekam na sprehod, ne. Ampak me je presenetil pa zato, ker je dal rešitve tudi v drugem delu in te so bile precej konkretne, ne. Recimo, jaz mislim, da podatki bi morali biti javni. Firme ne bi smele zbirati podatke, ki so javni in jih pol zaklepati in nam jih prodajati nazaj. Tle se mora družba nekaj odločiti, da to ni v redu. Ne more biti, da jaz nekaj napišem, pa je celo to pod copyrightom, pa firme, kar porabijo to, pa dajo modele, ki nam jih prodajajo. Zdaj so to probajo legalizirati, tako da pač bojo imeli, recimo, ne vem, firme kot so OpenAI, pogodbe z založniki, ne. Ampak tudi na tem področju je problem, ne. Članek, recimo, primer, ne. Članek, torej en znanstveni članek, ki ga jaz napišem, če ga hočem izdati v odprtem dostopu, to, kar zdaj pač tudi Slovenija oziroma pač ta, recimo ARIS, kot je znanstveno-raziskovalna agencija, zelo insistira, vse mora biti odprto, ne. Ampak za to odprtost moram plačati, ne. Ne vem, če veste, za objavo članka, recimo v srednje dobre revije, kot je Nature Communications, ne, moram plačati, mislim, da zdaj $8,000. Ne. Stroški te firme, ki ga imajo pa ob tem članku, ne, znašajo, to mi pa en Slovenc povedal, za eno drugo firmo, za eno drugo založbo, stroški pa znašajo okoli €100 oziroma $100. Ampak kakšni stroški so to za njih? Oni vzamejo članek, tam pogleda pač en editor, izbere pač, najde nekaj recenzentov, ki vsi zastonj delajo, ne. Pol pregleda recenzije, pol reče, bo članek objavljen ali ne, oziroma ga je treba kaj popraviti, ne. Pol pa mora nekdo tehnično oblikovati članek, ne, se pravi, en technical editor to pregleda, pa objavi na spletni strani. To so njihovi stroški, jaz mislim, da s tem imajo delati od 3 do 4 ure, ne, maksimalno, in zato jaz plačam, zato da je to odprto, plačam $8,000. Kaj pa je vrednost tega, da je to objavljeno v tej reviji versus na vašem blogu? Zato, ker se vede recenzirano. Če bi bilo na mojem blogu, ne, ta čisto odprti model objavljanja je sicer čisto v redu, ampak je neverjetno število smeti in je zelo težko med temi smetmi kaj pogledati. Še vedno je to, da pač ti imaš eno revijo, ki ima recenzente, ki pregledajo stvari, še vedno je to veliko bolj kvalitetno, kakor pa. Sej obstajajo tudi modeli, recimo revija Journal Machine Learning Research, so se odločili, da dosti tega, ne, tako 20 ljudi se takrat odločili in so rekli, ok, mi bomo objavljali revijo, kjer bo pač laufala na eni spletni strani od ene univerze, ne, in vse bo zastonj. Tako da so modeli, kjer je vse zastonj. Ne. In ta revija ima
visok impact, ne, je dobra revija. Ne. Recenzenti tudi zastonj delajo. Recenzenti vedno zastonj delajo, tudi za te plačljive revije je recenzentski. Mislim, največje delo je recenziranje. Ja. Za recenziranje gre pa en dan. Enega tako dobrega članka dejansko, če hočeš dobro recenzijo narediti, en dan dela. Ampak začela sva, ne. Ampak vse to, ne, ti imaš tako 8,000 evrov ste plačali, da je bilo objavljeno in potem OpenAI pride in to poskrepa. Ja, si predstavljaš, ti delo svojo, ne, narediš, ne, ti ga pravzaprav vzame ena založba, ki je na nek način tako skorumpirana. Elsevier plača ogromno politikom za to, da obdrži svoj model. Ne, in pravzaprav tako, mislim, da prav se zavedajo, da probajo pač, da je vse, kar je odprto, kar bi se pojavilo nekje drugje, treba uničiti. Ne. Tako da imaš na nek način že korupcijo v samem začetku. Ne. Zdaj pa še te firme sklenejo pogodbo z založbami. Ne. Mislim, to linijo bilo treba prekiniti. Če pač največ dela narediti recenzent, ne, mora to biti nekako zastonj, ali pa minimalno plačljivo, ali pa tako so bili poskusi, mislim, da Evropa je poskušala z enimi platformami to ukiniti, ampak mislim to, da jaz plačam, da plačam $8,000 za to, da je moj članek, saj ne vem, je 8 ali 6, ampak to je vsako leto več, to začel se je, ne vem, prvič, ko smo objavili en članek, recimo Nature Communications, je bil, mislim, da $3,000, pa že takrat se mi je zdel v nebo pijoče. Ampak Janis je izpostavil problematiko tega, da velike korporacije imajo nek monopol nad podatki. Ja. In s temi podatki se je tako zdaj dela. Ti, ki tvitaš, je tudi na nek način, kot je pač tisti v glavnem smetenje, pa pol tega tako od umetne inteligence, če ni več. Ne? Ampak ti, ki nekaj napišeš, ne, zakaj bi to imela ena firma kot svoj kapital? Ja, nek odgovor kapitalističen bi bil, zato ker ste sprejeli pogoje uporabe in očitno vidite neko vrednost pri uporabi te platforme za stona. Ne? Ja. Se pravi, Facebook, Google je za ston. Ampak ni za ston. Ampak neka vrednost je. Ti si delo dal noter. Ne? Tako je, ja. Ampak neka vrednost je tam v Googlu, a ne, se pravi v temu, da zdaj vi ste živeli takrat, ko je internet bil neorganiziran, a ne, pa je bilo težko priti do informacij in Google je naredil neko inovacijo, kjer lahko zdaj na boljši način pridem do informacij in to je zaston, ne. Ni pa zaston. Ja. Treba je nekaj dati v zameno. Pa malo skrito tudi to, da pač je kjerokoli konkurenco, ki se je pojavila, lahko takoj pokupil in zatrl. Tako da to, kaj je Google, jaz sem živel v teh pionirskih časih, še pred Googlom, ne, ki je bil Lynx pa drugi indeksi, ne, pa ki je, ne vem, kaj Yahoo indeksiral spletne strani na roko in plačeval ljudi, ki so pač to dajali v eni direktorje, je bilo vse čudno. Ne. Živel sem tudi v času, še malo pred tem, ne, ki je bil neki, mislim, da se imenoval Whois ali nekaj takega. Še pred internetom je bil so bile spletne strani, pri kateri si lahko od povezave do povezave hodil. Ne. To je vse bilo tako na akademskem nivoju. Ne. Mislim, je tudi zanimiv razvoj, kako pravzaprav se je HTML, torej jezik, v katerem mi gledamo spletne strani, razvil. Ker na začetku je bil HTML razvit zato, da bo v vsakem browserju boš ti definiral, v katerem stilu boš gledal spletne strani. Se pravi, HTML je samo definiral, je samo določil, kaj je odstavek, kje so slike. Ne. Ti si pa pol v tem prvem browserju, ki se je pojavil takrat, se imenoval Mozaik. V Mozaiku si pa rekel, v katerem fontu boš to želel. Ne. In to so vkali zatrli takoj, ker je industrija prišla zraven. Ker industrija pa rekla, ne, ljudje ne bojo gledati spletne strani v stilu, ki oni hočejo, ne, ampak v stilu, kot mi definiramo. Ne. In to je šlo do takih silnih, ta standard se je v bistvu tako silno spremenil,
da danes, to je recimo primer, ki ga uporabljam pri kakšnih predavanjih svojih, pokažem jim Google, vtipkam recimo, umetna inteligenca in potem mi pokaže strani, ki govorijo recimo o tem, kar sem jaz opisal. Ne. In zdaj, a vi veste, kam pol, če kliknem, kam gre ta moj klik? Torej, imam spletno stran, opisal sem, umetna inteligenca in potem imam recimo v Googlu ene pač povezave, ki mi tako povezava je prav napisana, ne, pa pol je ena besedilo, kam ta povezava pele. Ja, na to spletno stran. Ni res. In to so vsi šokirani, ker jim pokažem, tako dejansko pol grem z desnim klikom in skopiram povezavo in pol odprem jo v enem editorju, recimo enem tekstovnem urejevalniku in se skaže, da ta povezava ne kaže na tisto stran. Aha, direktno ne, ampak neka preusmeritev je. Ja, ne, kaže na Google. Ja. In pol Google dobi to, kar sem jaz odklikal, in pol me preusmeri na tisto stran. Zakaj kaže na Google? Zato, ker Google, mi smo pač poskusni zajčki. Takrat, ker pač nekaj damo v Google, pa odkrijemo, peta povezava je tista, ki je res dobra, on hoče vedeti, na katero povezavo sem kliknil in si to zabeleži. Jaz sem pravzaprav mu dajem, tudi ker googlam, mu dajem podatke o tem, kjere strani so relevantne. Ampak glih tako ta storitev deluje dobro. Ja, glih, rečem, to je inovacija, če tega lahko, ne bi bilo. Ampak kaj pa Google naredil? To sicer, ko skopiram spletno stran, skopiram ta naslov in ga dam v editor, to dela v Safariju, zato, ker ni podprl enega novega standarda, ker v novem HTML standardu ti lahko povezavo na spletno stran zapišeš tako, da daš obe dve povezavi. In tako, da uporabnik, ki bo skopiral povezavo, bo dejansko videl tisto, kamor bi mu Google preusmeril. Se pravi, preusmeritev je skrita. Ja. Si morate misliti, da ima industrija to moč, da pravzaprav laž zapakira v HTML standard. Ja, meni osebno se ne zdi to toliko grozno, ta primer zdaj. Ja. Ne vem zakaj, ampak se pravi, imamo neko inovacijo, ki je Google uvedel. Niti ni inovacija, samo v bistvu prikrivanje tega, kar se dejansko dogaja. Mislim, sem bolj inovacija tega, da signale od uporabnikov uporabiti za izboljševanje te storitve. Se pravi, mi bolj, ko bomo uporabljali neko stvar, ta stvar bo imela lup noter, da bo izboljševala to isto stvar za naslednje uporabnike. In tukaj vidim neke vrednosti tudi za človeštvo. To bi bilo super, če bi bilo to vse čisto, ampak tako ni, ker pač Google je pač firma, ki kdorkoli bo pač naredil Google, ne moš, zato ker prej slej te bo nekdo kupil ali pa boš imel tožbe odvetnikov, ki jih ne boš preživel. Ampak sej se mi zdi, da tako, ker ste rekli naredil nov Google. Jaz mislim, da ChatGPT je bil poskus v to smer ali pa inovacija v to smer, vsaj tako se je kazal s časoma, po lansiranju tega produkta, ChatGPT imam v mislih, da Google ni bilo vseeno, da to obstaja, pa tudi sama uporaba Googla je mal padla s pojavom ChatGPT-ja. Tako da jaz ne bi šel v to smer, da je nemogoče ogroziti. Ja, pa kdo je pač te zadeve razvil? Microsoft. No, sam pravim. To so vedno ene in iste firme. Ni to bila ena startup firma iz garaže, ki je to razvila. Tega ni več. Ja. To je samo moj odgovor na to, da je možno Google... Ni možno. Tle se očitno ne strinjava. Ni možno, ker ni pač možno rabaš... ogroziti Googla. Ali pa ni možno ogroziti teh velikih firm, zato ker enostavno nimaš več kapitala za to narediti. Vse OpenAI, pač odkje pa kapital prišel. To ni, garažnih firm ni več. Ja, to se strinjam, pa to je malo druga debata. Jaz sem se samo oprl na to, ni možno ogroziti Googla. To se ne bi strinjal. Mogoče ga lahko druga korporacija ogrozi. Alibaba ali pa Microsoft. To je druga debata. Se pravi, možno je ogroziti Googla. S silami konkurence.
Mislim, ni konkurence, pač oni se pač zmenijo, pa bomo imeli 3 sisteme, pa je. Ne. Ja, ok. Zdaj pa, da bo pa midva zdaj pač zaprla te mikrofone, pa rekla, wow, ne, dajmo še par mulk in mulcev skup dati, ne, pa nekaj podobnega narediti, pa ne moramo. Jaz imam malo drugačno izkušnjo ali pa pogled na svet. Vidim, da se pravi, Silicijeva dolina je trenutno še vedno nek network effect se ustvarja tam za gradnjo startupov. Mislim, da skozi prihajajo zelo dobre zgodbe ali pa zgodbe, ki lahko spremenijo svet tudi iz garaža. Ne? Ja, ampak pol so vedno kupljene. Ne? Mislim, tako, Aha, to je problem, ki ga vidite. Sej sodelujem s startup firmami, ne? Pri enih sem celo solastnik, Genialis je recimo firma slovenska, ki je pač na področju tako, se ukvarja z umetno inteligenco in z biotehnologijo. Ne? Ampak tam je tudi pač želje enkrat toliko zraz, da se prodaš nekomu. Ne? Kdo te bo kupil, ne? Ali te bo Novartis, ali AstraZeneca, ali pa ne, en velik. Ne? Ja, to se pa strinjam, da ta akumulacija moči je problematična. Ne? In je ogromna. Ja. Mislim, problem je, zdaj grem spet na področje, ki ni inženirsko, pa mogoče ne bi smel, ne? Ampak problem je to, ker se pač ta kapital se tam kopiči in postane toliko močen, da potem kapital vpliva na tisk. Ne? Sej, kdo je pa lastnik, berem The Atlantic, ne? Kdo je pa lastnik The Atlantica? Ne? To je mogoče pa nas en tak neznan časopis, ampak ima take dolge članke in je tako v Ameriki fuzna. Ali pa kdo je lastnik New York Times ali pa Washington Post. Ali pa Washington Post. Ja. The Atlantica je lastnica žena od Steva Jobsa. Se pravi, Apple pa šel denar. Ne. Kdo pa lastnik dela? Ne. Kolektor. Mislim, tudi pri nas se to dogaja. Ne. Tako imaš, in se moraš zavedati, ne, tudi, ko bereš časopise, ne, da so firme zadnje. Ne bom šel preveč v eno pa drugo smer, ampak tudi v medijskem prostoru smo mi kar naenkrat pristali na to, da pač imamo lastnike hiš. In v bistvu verjetno bi bila nek poseg države ali pa ljudstva, da razbije te koncentrirane moči, edina možna pot, ker jaz sem poslušal vajen pogovor s Kolišem in sem tudi živel v času, torej se ni bil komunizem, samoupravnega socializma. Ne? Ja. In mislim, da to ni ta prav način, ne? Da pač da imaš pol delovske svete, ne? Ti odločajo, kam bo firma šla. To je ravno oče prav za eno zgodbo, kako pač inženirski biro, elektroprojekt, kako kar naenkrat v upravi firme, torej delovskem svetu, ni bilo nobenega inženirja več, ampak so bili sami tehniki, ki so se med sabo organizirali. Ne? Takrat je pač šla firma precej dol. Ne? Tako da ne vem. Najbrž se pa da kaj, mislim tako, jaz sem včasih mislil, da imam kakšno dobro rešitev, recimo glede volitev. Volitve se mi zdijo taka stvar, ki niso več demokratična. Ampak sem pa šel poslušati podcaste in so bile rešitve, ki so famozno dobre, ne? In so celo implementirane eksperimentalno v enih delih Amerike, ampak mi se pravzaprav delamo, da jih ni. Ne? Tako, in jih ne implementiramo. Recimo pri nas bomo imeli zdaj volitve, koliko je, 10, 15, 20% glasov izgubljenih. Ne? Enostavno ne razumem ljudi, zakaj se to ne spremeni, ker obstaja zelo enostaven sistem pač rangiranja, ne, kjer pač vsak glas šteje. Če bi vsak glas štejil, ne, pa bi dejansko moral šteti, ne pa da se 20% glasov izgubi. 20% glasov se izgubi. Zato, ker voliš za stranke, ker imaš samo eno stranko lahko obkrožiš, ker pač ne pride v parlament, da se izgubi. Razumem, ja. Če bi namesto tega pač ti rangiral, bi rekel, za številkami. Največ točk dam sem. Tako, od 1 do 5 rangiri stranke, za katere glasuješ, pa bi pol imaš sistem, ki to upošteva, dejansko vsak glas šteje. Tako pa zdaj ne šteje vsak glas,
ampak ti v bistvu greš tam oportunistično glasovati, ne bom za pirate. Proti nekomu. Ja, ne bom za pirate glasoval, ker oni tako ne bojo prišli. Ne. Zakaj ne bi smel jaz za pirate glasovati? Ampak tudi rečem, pirati ali pa ne vem, NSI ali tako, kakorkoli. Ja, to je dober. Nisem nikoli o tem razmišljal. Mislim, rešitev je enostavna rešitev. Blazno enostavna, jasno, pač bo vedno tisto, bo nekdo predlagal opozicijo pa proti pri nas. Sej tudi za te, da bi to olajšali mladim, a ne? Zakaj ne preko interneta? Vemo, ja. Zakaj že ne? Imam digitalni certifikat, bi se prijavil noter, oddal glas in zaključil, a ne? Ja. Ni v interesu določenih strank, ker vejo, da bo... eden tisti, ki se je tudi zgužil z mano na Bežigrajski, bil Božič, tak je na Arneson, specialist za varnost. On je pred leti rekel, da da noben ne more v bistvu zagotavljati, da je to dovolj varno. Sam, če jaz isti sistem uporabljam za banko, za vse ostalo. Tako da. Ni interesa za to, se je jasno, zakaj ne, ker določene stranke živijo zaradi tega. Ja, ne želiš mladini dati moči, da glasuje. Ne? Tako, ker veš, kaj se bo zgodilo. Vse je zelo enostavno. Zelo enostavno. Ja, škoda, dosti imamo takih anomalij ali pa vse podobno je, ne? Mislim, tako podobno je tudi v izobraževanju. V Sloveniji se zelo malo stvari upamo narediti. Ti bi rekel, država je dosti majhna, da bi šel v kakšne rešitve, ki so tako nekonvencionalne. Ne? In včasih se to ful splača. Poglejva, kje je Estonija danes. Kako so tam za eno tako pametno vlado spremenili. Estonci, prej bi rekel, niso bili nikjer. Nisi za državo sploh vedel, zdaj pa to pač digitalno najbolj razvita država v Evropi. In tudi znani so potem, kar je dober brand. Ja. Pa dajo državljanstva, pa digitalne nomade. Oni so naredili to, ker smo mi hoteli postati kao Švica. Se to je že ta izraz postati Švica. Ne vem, ste bili v Švici kdaj? Ne, nisem bil nikoli. Jaz sem bil, pa ne bi hotel tam živeti. Ampak oni so to naredili. Mi pa nismo. Ja, verjetno moramo imeti nekega liderja, vsaj enega ali pa več njih in imeti jasno smer in se zagnati v to smer. Tukaj je pa vse razdrobljen, pa ni prave motivacije. Ja, pa še zdaj se pogovarjamo o tem, kdo je bil pač v eno bejo na eni pa na drugi strani. Mislim, dosvam tega. Mislim, se pogovarjamo o stvarih, ki nihče, ki je zdaj aktiven, se skoraj ne spomne več. Ja, res je. Sej, če bi šla lahko malo na umetno inteligenco, pa to strojno učenje, pa to. A mislite, da je ta način, ki ga zdaj uporabljamo, dober način, da pridemo do neke generalne, splošne umetne inteligence, pa kaj to sploh je? LLM imam v mislih. Dobro, se niso same LLM. Meni je tako recimo primer, kaj se da iz te tehnologije narediti, je naprimer Marinka Žitnik. Marinka Žitnik je pri nas študirala, jaz sem bil njen mentor, jaz sem imel ta privilegij, da sem bil z njo pravzaprav tistih 6-7 let, kolikor je bila v mojem laboratoriju. Ona je zdaj na Harvardu in ona je najbrž ne svetovna špica, ona je številka 1 na področju umetne inteligence v medicini, na svetu. To je človek, ki največ ve o tem. In to, kar ona dela, zelo zanimivo. Ona pač ne dela z LLM-i, ampak ona LLM-e nauči za določeno, recimo, jih donauči. Vzame pač LLM-e kot ena škatla, ki je polna enega znanja, ki je pač zapečen na en čuden način. Ampak ga lahko dopolniš, lahko rečeš, bom raziskoval interakcije, bom raziskoval, zakaj bi lahko zdravila, ki jih že imamo, pa jih že imamo, pač so že razvita, a bi lahko še kjer druge bolezni pozdravila. In ona pol dejansko te LLM-je in dodatna znanja, tudi o proteinskih strukturah, o interakcijah med zdravili, o interakcijah med zdravili in biološkimi sistemi, to zapeče zraven in to naredi
nov model, ki zna pač napovedovati nove uporabe zdravil. Ne. In to ne naredi, ne, z zadnjimi modeli od OpenAI, ker do njih pač ne more dostopati. Naredi za prosto dostopnimi modeli. Ne. In to naredi na računalnikih, do katerih tudi mi imamo dostopne. Skratka, lahko bi pač, dajmo ne samo splošni umetni inteligenci razmišljati, dajmo razmišljati o tem, kako bi mi, ne, Slovenci lahko to tehnologijo s pridom uporabljali. In to niso LLM-ji, pa niso ChatGPT, pa niso, ne vem, vse živa imena imajo pač te vmesniki, ne. Ampak so nekaj, kar lahko pa dejansko v garaži narediš. Tako da, če sem prej omenil, da mogoče z garažo ne moreš konkurirati Google, ne, lahko pa marsikaj drugega narediš. Ne. Problem je jasno, da za vse to rabiš podatke. In problem v Sloveniji je to, da ti podatkov, niti teh, ki bi moral pač biti dostop do njih organiziran, ne dobiš. Recimo, razlog, zakaj pač ima Marinka Žitnik lahko to razvije, to, da pač bolnice, ki so v bolnišničnem sistemu v Bostonu, in take podatke dajo. In potem lahko ona to dela. Ne. Pri nas pa dobiti kakršnekoli podatke iz zdravstva je praktično nemogoče. Ali pa iz kmetijstva, ali pa iz česarkoli. Mi imamo ta problem, da imamo zelo zaprte informacijske sisteme, tako da za razvoj digitalnih rešitev, ki so tako prodorne, rabiš podatke. Ne. O tem smo že prej govorili na svetovnem nivoju, ampak tudi na lokalnem nivoju to rabiš. Kje pa vidite Evropo v prihodnosti? Ja, ne vem, smučanje pa espresso zraven. Pa espresso, pa hribi, pa ne vem, tako, drugih prednosti pa zaenkrat. Mislim, ne vem, jaz, da ne bo preveč nervozne spad, jaz ne vem, kaj Bruselj dela, ali pa kjerakoli vlada zdaj dela. Ne. Bruselj bi moral biti zdajle, bi moral imeti konstantno, po mojem, krizni sestank in najti odgovor, kako pač lahko zgradiš kakšen sistem za umetno inteligenco tle na teh tleh, ne, in kako to ponudi državam. Ne. Ne. Po drugi strani imamo tle obratno, ne vem, najbrž ste slišali, kako Slovenija ima celo idejo, da bo zdaj plačevala, ne vem, desetine milijonov evrov za to, da bo vso ljudstvo Slovenije imeli dostop do enega LLM-ja. Saj se poznata z Markom Grobelnikom, ne? Ja. Verjetno. Je bil tukaj prejšnji teden, ni še objavljen pogovor, ampak on je pisal ta razpis, ne? Ja. Ki je zdaj v prvi fazi, malo sva se o tem pogovarjala. Torej, jaz se nisem z njim pogovarjal sem se z Markom Bajcem, ki je bil tudi svetovalec, in tle moram sam priznati, da smo zelo na različnih bregovih. Jaz mislim, da je to tako, slaba ideja? Izjemno slaba ideja. Aha. Tako, mislim, mislim, da je toliko boljših načinov, kako ta denar porabiti. Ne. Ti daš, mislim, en Ferrari ljudstvu, ki ne zna voziti avto. Aha. Se pravi, recimo, kaj bi se zgodilo, ne? Tok, da sva jasna, pa če isto razumeva. Recimo, da bi Slovenija kot država šla v neko sodelovanje z OpenAI-om in bi dala recimo 10 milijonov ali pa 12 milijonov ne. Na leto. Ne, Grobelnik je rekel, da to veliko, mislim, da 10 milijonov absolutno ni dovolj, to je povedal na intervjuju za radio, da je veliko več denarja potrebno kot to. Je odvisno od dela, verjetno, ne vem, kdo se bo uspel z OpenAI-om. Zakaj za Boga? Ne. Mislim, zakaj? Torej, jaz učim en predmet, ki se reče, ima čuden ime, ChatGPT za raziskovalce, učim doktorske študente in tako sem opazil, da oni niti ne vejo, da pravzaprav oni že imajo dostop do teh zadnjih modelov. Ne. In to brezplačen, mislim za njih brezplačen, zato ker pač Univerza v Ljubljani plačuje Microsoftov licenco, v katero je vključen Copilot, ki uporablja OpenAI-ve modele. Ne. Tako ne samo univerza, ampak vse šolstvo.
sem to preveril, dejansko imam prijatelje učitelje, ki so šli, so rekli, ups, ne, zakaj pa jaz pol plačujem OpenAI-ju $20 na mesec, če imam pa tole zastonj, sem rekel, zato, ker pač ti noben ni povedal, ampak to imaš zastonj, ne. Vse firme, ki plačujejo licence ustrezne, Microsoftu imajo to, se pravi, mi to že imamo. Nek del populacije to ima, se strinjam. Ja. Kaj je bila ideja, da se da celi populaciji dostop do nekega frontier modela? Zato, ker pač mi ramo Ferrari, ker pa Clio pa ni dober za prevažati. Kako? Jaz osebno mislim, da če daš nekomu dostop, pa to je glih vaša zgodba iz Iskre Delta, ne? Se mi zdi, da je lepa primerjava za to. Ne? Če spodbudimo ljudi s PR-jem ali pa že s tem projektom, da se s tem spoznajo, pa da se spoznajo z najboljšimi modeli, pa začnejo probavati delati stvari na ravni šolstva, na ravni startupov, na ravni, ne vem, prijateljev, ki se skupaj dobijo. Se mi zdi, da je dobra promocija neke tehnologije in iz tega lahko nekaj pade koristnega. Jaz mislim, da z tega nimaš nič, zato ker si ponudil govorim kot nekdo, ki predava, kako uporabljati te chatbote na take osnovni ravni, ne, in v bistvu mi niti znanja nimamo za uporabo teh stvari. To se strinjam. Tako nič ne vemo o tem, ne. Recimo tukaj ste imeli pred časom podcast, kjer ste govorili v dvorani, dvorana je bila polna, ne. Govorili ste pa o umetni inteligenci, ne, in ste uporabljali izraze model, parametri in podobno. Ne. Jaz sem stav, da v tisti audienci, ki ste jo imeli, ne, če vprašate, kaj je to model, praktično nihče ne ve. Ne. Še manj pa ve, kaj so to parametri. Jaz mislim, da bi bil denar tako, ampak to je težko govoriti, ker nimam tle sogovornika in bi bili na različnih bregovih. Ne. Denar bi bil dosti bolj porabljen za to, če bi mi vzeli en odprti model, ne, pa ga poganjali na infrastrukturi, ki se v Sloveniji postavlja, in to nudili vsem državljanom Slovenije. Ne razumem, zakaj tega ne moramo narediti, ne, zakaj to ni dovolj dobro. Ker ti imaš, vse kakšne pa je prav res taka velika razlika med, ne vem, GPT-jem 3.5 pa GPT-jem 5.0. Ne. Je razlika ogromna, ki jo zaznaš kot profesionalc in kot inženir, kot normalen človek jo pa praktično ne zaznaš. Zakaj pravzaprav bi mi vsi rabili Ferrarije, če pa lahko vozimo lahko vozimo Clio od Postojne do Kopra? Ja, ampak sej pol niste proti takem projektu, samo ne strinjate se glede nekih finih zadev. Jaz bi rekel vrstni red. Vi, mislim, ste me citirali, ne? Ampak niste pa razumeli, da sem jaz knjigo od Basica bral pred tem. Okay. In če bi mi kdo v srednji šoli samo dal PDP-11, ne? Jaz z njim ne bi znal čist nič početi. Ne? Se pravi, sem imel eno predznanje. Ne? Ja. Ti imaš pa pri nas družbo, ne, ki se upira, ki je proti temu, da gre kakršnakoli podatkovna pismenost ali pa algoritmično razmišljanje v šoli. Prav, družba se upira, ne, politika se upira, noče o tem slišati. Ne. V bistvu si prišel do tega, da imaš umetno inteligenco oziroma strojno učenje, o katerem nihče ne ve, kljub temu, da je to področje se razvija od leta 1950 dalje, ne, je šola enostavno to področje kompletno izpustila. Tisto malo, kar je bilo, ker sem še jaz imel v srednji šoli, se je šlo, tega ni več. Ne. In zdaj kar naenkrat je prišla umetna inteligenca, ne, in so vsi presenečeni nad njo, ne, v bistvu pa nimamo nobene podlage sploh jo razumeti. Ne. Mi imamo tudi na fakulteti tečaje za ljudi iz industrije, ki pravzaprav vejo, pa dosti komuniciramo tudi z industrijo, pa z ljudmi v javni upravi. Ne. In se pojavi nekaj, da pač te modeli, ne, oziroma pogovorni roboti, ki jih uporabljamo, so vsi fini, ampak enostavno ne znajo to nekako ker ti kompletno
manjka znanje, kako to sploh deluje. Ne. Vi ste govorili zadnjič, kaj je to kontekst. Kdo pa razume, kaj je to kontekst? Kako je kontekst pomemben, kako je struktura tam pomembna, kako sploh govoriš, kaj je sploh prompt engineering. Ne. Kompletno znanje ti manjka in zaradi tega pol sploh ne veš, kako to pač v firme uporabiti. Ne. Ker ChatGPT-ja pravzaprav sam po sebi se ve, da to ni nobena konkurenčna prednost. Ti, če hočeš v firme, če hočeš v firme ali pa recimo prej sem omenil zdravstvo to uporabljati, moš iti ven iz tega, moš znati pač te stvari vklopiti v procese, jih moš natrenirati drugače in vse ostalo. Tega pa nas ni. Znanje, mislim, če bi kam morala ta naša država vlagati, je v znanje. To pa ne dobiš. Ti ne boš, ti lahko kupaš zdaj, ne vem, vsakmu državljanu Slovenije poklonaš Ferrari. A se bo zaradi tega avtomobilska industrija pri nas razvila? Se strinjam, da rabiš več komponent. Jaz mislim, da saj ne predstavljam si sveta, kjer bi Slovenija kupila te licence in potem pustila primer vse. Mogli bi biti pripeti zraven še projekti, ki grejo v smer izobraževanja ljudi. Jaz mislim, da je to čist logično. Ampak če greva midva zdaj, kot en primer lahko dam, greva v leto 95, pa rečeva, a bi bil dober takrat projekt, da vsem državljanom omogočimo dostop do te nove tehnologije, ki jo rečemo internet, in vi bi imeli pol argument, saj ljudje ne vejo, kaj je HTML, pa ne vejo, kaj je HTTP. Vem, da ne vejo, ampak to jim sigurno bo pomagalo, da bojo raziskovali v tej smeri, pa če zraven pripneva še kakšne delavnice, podcaste, ne vem, izobraževanje na ravni države, jaz mislim, da bi več firm internetnih Slovenija imela. Ampak bom takrat se... Ali je to smiselno? Do določene, v bistvu, mogoče nečist, zato ker v bistvu govoriva, recimo takrat, da bi morali vsi imeti 1 terabajtni internet, ali bi bilo 10 megabajtni dovolj. Jaz mislim, da 10 megabajtni bi bil dovolj. Ja, mogoče se strinjava. Ja. Torej, raj, samo vrš denar v 1 terabajtni, dajmo kupiti 10 megabajtnega, pa dajmo jih še naučiti, kaj je to strežnik, kaj je spletna stran. To so tehnologije, ki še danes ne vejo ljudje. Danes ne vejo ljudje, kaj je to strežnik. Danes ne vejo ljudi, kaj se dejansko zgodi, kad ti klikneš na eni stvari. Mi v bistvu v izobraževanju, mi teh tehnologij absolutno nimamo. Mi pač dobimo, mislim, vse to vem, na faksu dobim še te, ki so prišli na računalništvo, pravzaprav ne vejo, kaj se s podatki sploh dogaja, kje se generirajo, kje se shranjujejo. Ja, jaz mislim, da mogoče ne rabijo tega vsi vedeti, zdaj govoriva res o celi populaciji ene države, in kaj želimo mi narediti, pa kakšno mesto hočemo zavzeti v tej prihodnosti, ki prihaja. In meni je bil ta projekt zanimiv, ne točno takšen, mogoče lahko gremo v to smer, da se odprtokodna rešitev implementira, ampak tisto odprto pismo, ki je bilo proti temu projektu, pa so bili noter predlogi, da bi Slovenija mogla natrenirati sama nek model, ki bi podpiral... Tle tako ful nerazumevanja. Se strinjam. Ker ta projekt ne govori o treniranju modelov, ta projekt govori o tem, da se uporabi obstoječi model. Teh obstoječih modelov odprtih je zdaj toliko, uporaba modela zahteva pač manjše računske kapacitete, ki jih Slovenija lahko sama pridela. In ti, če v bistvu ti rečeš, pač Vega 2, ki se gradi v Mariboru, ki bo pač čez 1 leto zgrajena, namesto tega, da pač vržeš, 50 milijonov OpenAI, ki že tako ima, by the way, OpenAI ima toliko denarja, da bi lahko ta projekt rekel, mi bomo dali eni državi tole zastonj kot pilotni projekt. Ne delajo zgubo, oni imajo pač, imajo kapital, kapital imajo. Ampak oni bi lahko to zastonj dali, recimo nam. To za njih pač 50 milijonov ne pomeni nič. Mi pa lahko rekli, namesto tega, želimo imeti tako imenovano inferenco oziroma uporabo teh modelov. Če že gradimo Vego 2, hočemo, da se ta zgradi tako, da še to funkcionalnost podpre. Zrihtite to, da boste imeli
odprte modele, ki so že objavljeni, ki mogoče niso toliko dobri kot GPT-5, ampak mogoče so toliko dobri kot GPT-4. Se pravi, v bistvu normalen smrtnik sploh ne bo videl razlike. Se to ne ramo vprašati, pa OpenAI, lahko pač to kar naredimo. Ne ramo, pač dajmo narediti sami. Kaj se pač pol zgodi, ker narediš to sam, kar naenkrat se oblikuje ena skupina ljudi, ki znajo določene probleme reševati, ker tle so, kako pač narediti dober klepetalnik, kam s podatki, kako varuješ te podatke, kako izobražuješ ljudi tako, da vejo, kje ti podatki so in kje niso. Skratka, začneš kopičati eno znanje. Če pa ti enostavno sam vržeš 50 milijonov nekam drugam, pa tega znanja ne boš nikoli imel. Ja, mene sam skrbi, kako vidim, da deluje državni aparat, pa državni projekti. Je ponovadi tako, če bi to mi naredili v Mariboru, inferenca je tam, pa odprtokodni modeli se poganjajo, da bi bil to zelo slab produkt. Sumam, mogoče delam krivico našim researcherjem, ampak da bi ta produkt bil primerljiv z produktom OpenAI ali pa Google. Saj ne bi bil primerljiv, bi bil malo slabši, ampak eno znanje... Bojim se, da bi bil zelo slabši. Mislim, če ne probaš, pol ne boš nikoli imel. In na ta način Ko se prijavim na e-davke, imam neko izkušnjo, ko se prijavim na, ne vem, nek softver, ki ga velika korporacija dela, ki ima veliko motivacijo, da naredi res dobro uporabniško izkušnjo, težko primerjam to dvoje. Jaz najslabši softver, ki že govoriva, ki sem ga videl do zdaj, za uporabo v firmah je bil SAP. Trenutno ga ima Univerza v Ljubljani in bi bil, po drugi strani je pa Univerza v Ljubljani tudi naredila zametek sistema, ki je bil konkurenčen takrat, ki ga še vedno uporabljam recimo za potne naloge, pa nas ne, pa drug zametek je bil sistema tudi za ocene študentov, ki je bil tudi razvit z enega spin-offa Univerze v Ljubljani. Ta dva sta pa neprimerno boljša. Tako da sigurno obstajajo primeri. To, kar vi govorite, tako, mislim, iz predpostavka, da v Sloveniji ne znamo nič narediti, kar bi konkuriralo v tujini, je po mojem napačno. Nisem tega rekel, da ne znamo, rekel sem, da obstaja tveganje, ki ga tam ni glede uporabniške izkušnje. To se verjetno morava strinjati, ne? Če bo Slovenija naredila... Mislim, če se to oblikuje kot en državni projekt, lahko, ampak si lahko greš pač, da to ni državni projekt, ampak rečeš, mi želimo en konzorcij startupov, ki bo tole naredil, pa jasno moš v projekt dati tako, da ne bo država vse plačevala, ne? Ampak boste lahko kaj vi dobili. Mislim, ene motivacijske stvari morajo biti zraven. V tem, tako, najbrž sem eden redkih, ki je 3 ure vas in Kordiša poslušal, ampak v tem sta se vidva precej razlikvala. Kordiš je pač verjel vse, da lahko država postavi. Jaz tle mislim, da to ni res. Vi ste pa trdili, da mora biti vse firme. Obstaja tudi nekje vmes. Obstaja spodbuda državna, kjer ti določenim pač mislim, ti moš graditi start-upe in moš graditi firme v Sloveniji. In če ti butneš 50 milijonov eni drugi firmi, namesto tega, da si začel graditi ta sistem start-upov in znanja pri nas, je to enostavno izguba za državo. Ja, mogoče sem to, da je zelo jasno, kakšno je moje stališče glede tega. Ne pravim, da ni možno, da se naredi nek uporaben sistem, in te vzpodbude in vzvodi, ki ste jih omenjali, absolutno se strinjam, da obstaja pot. Govorim, da je tveganje višje za to, no risk, no fun. Da naredimo nekaj novega v tej mali državi, ki bo primerljivo s tem, kar že obstaja, ker pa riska ni. Govorijo pa o tehnologiji, ki je že tako vsi, ki jo, jaz trdim, da vsi, ki jo potrebujejo, že imajo. Ne govoriva o tistem mojem računalniku na Bežigrajski, ki je bil res izjemen in edini v državi. Govorimo o tehnologiji, kjer vsi v izobraževalnem sistemu že to imajo, vsi v javni upravi to imajo, večina firm to ima. Okay, mogoče so kakšni upokojenci, ki tega še nimajo, pa jim mogoče ni dovolj brezplačna varianta, ki je pa sicer tudi dobra, ampak omejena, da pač jo ne moš 3 ure uporabljati. Mislim, tle je ogromna razlika. Govorimo o tehnologiji, do katere imamo dostop, za katero vemo, kaj je. To, kar država pravzaprav rabi, so pa iskrice, da začnemo inovacije na tem področju, teh pa ni.
Ne, in če ti vržeš 50 milijonov nekam, ti jih enostavno pri tako mehni in relativno ubogi državi, kot Slovenija, ti zmanjka drugje. Mimo grede, Slovenija je napisala nacionalni program umetne inteligence, sem bil pač zraven, je bil tudi Grobelnik in vsi ostali. Bil je napisan program za od leta 2020 do 2025. Tam je bilo točno razloženo, kako bi pravzaprav v Sloveniji lahko uvajali umetno inteligenco in iz izobraževalnega aspekta, in iz aspekta pilotnih projektov s firmami, tako ful dobro razdelane. Zakaj tega ni nihče prebral? Vlada, ki ga je to sprejela, minister za upravo, je to vrgel v predal in ga zaklenil. To je sam priznal na enem panelu, kjer sem bil. Zakaj pa? Ne vem. Pač druge prioritete, nekaj, kar pač politika ima vedno problem v tem pri nas, da vse, kar ima dejansko tisti trenutni efekt, da božičnico ali kakorkoli to špila, če pa spreminjaš izobraževalni sistem ali pa nekaj sistemskega, pa ne, zato ker efekt bo to čez 5 pa 10 let, takrat bo pa tako je nekdo drug na oblasti, pa bo on si pač vzel, da je to on naredil. Mislim, niso tako zarukani, da tako deluje. Zdaj se piše nov program, kjer je bila pa stroka več ali manj izključena, nov pač eno novo strategijo. Slovenija pač tako, Slovenija vsakih 5 let piše ene strategije, ki so očitno samo ena megla. Ja. Enako je bila strategija pisana oziroma programi za uvajanje računalništva v šole, tako imenovan skupina Rinos. Dvakrat je bila že sklicana, je naredila vse živo, in to pol pač narediš to in pol vržeš stran. No, se to je mogoče malo na moj argument tega, da je to neučinkovit sistem. Ne polagam velikih upov na ta sistem, ker sem tudi sam, imam točno to izkušnjo. Veliko se pogovarjamo z ministrstvi, zdaj smo se nehali. Zakaj pa je neučinkovit? Zakaj je neučinkovit? Jaz ne vem. Zakaj recimo obstajajo države, da konkretno sodelujem z Luksemburgom in pa Irsko, kjer pa uspejo pač te ideje, recimo, ne vem, izobraževanje v podatkovni pismenosti, ki se mi zdi ključna. Pač projekt, kjer sodelujejo 3 države, Slovenija, Luksemburg in Irska. Na Irski in Luksemburgi gre to v izobraževalne programe, pri nas pa ne gre. Kje je tle razlika? Jaz mislim, da je intrinzična motivacija politikov drugačna. Tukaj je, kakor sem sam videl, je vse optika, vse kako bo izgledal. Mi se stenkujemo, pa delamo neke priprave, pa programe, ampak da bi se dejansko nekdo želel delo izvesti, pa prije do cilja, jaz ne vidim, da je zares motivacija. Kako bi pa to spremenil? Verjetno bi mogli drugačni posamezniki iti v politiko. Ampak se mi zdi, da je to družbeni samomor, če to narediš. Da v bistvu, tudi če bo želel dobro delati, je zaradi te narave okolja tukaj, boš bil deležen kritik v vsakem primeru in potem se sposoben človek reče, jaz se tega ne grem, jaz bom pač biznis delal globalno in bom pustil to. Mislim, ena razlika, ki jo vidim, je ta, da na Irskem pa Luksemburgu je politika stroko vprašala. Te sodelavci, ki delamo z njimi pač izobraževalne programe konkretno za osnovne šole, za drugo triado, kako pač strojno učenje v drugo triado osnovne šole vpeljati. Tam jih politika posluša. Pri nas pa ne vem, je bil sestanek 2 meseca nazaj, so bili Irci pa Luksemburžani tle. Tudi top. Kot primer dobre prakse so bili tukaj? Ne, kot primer projekta. O tem bi mogel malo več govoriti, ampak je pumica.si je spletna stran, kjer se v bistvu razmišlja, kako v obstoječe kurikulume uvesti znanje o podatkih. In pridejo te ljudje, recimo, mislim, to je tako simptomatično, pridejo te ljudje, torej Irci pa Luksemburžani, sem na sestanek projekta, in sestanke imamo v stavbi Ministrstva za izobraževanje, ker Ministrstvo za izobraževanje je tudi eden od deležnikov tega projekta, ampak tam so samo tisti, ki na projektu delajo. Kaj mislite, 2 dni smo bili tam, A je pa šel kakšen sekretar okoli, kaj vprašati,
kaj se dogaja pravzaprav v Luksemburgu pa Irski. Top svetovalce imate, eden od teh je tudi en Irsk, ki svetuje tudi v Evropski komisiji, na področju uvajanja umetne inteligence v šole. Ne. Da bi minister prišel, ali pa sekretarji, ali pa kdorkoli odločevalcev, ne, v isti hiši, se pravi 10 metrov zgoraj imaš te ljudi, ne, in noben si za tako kritično področje, ne vzame čas, ne, in poklepeta s svojimi kolegi, ki jih ima v hiši. Zakaj vam mislite, da je tako, če vam vrnem nazaj vprašanje? Ne, jaz sem sam inženir. A pa je problem bolj v motivaciji dejanske izvedbe nečesa koristnega? Jaz ne vem, kaj se dogaja. Ne. Mi smo, organiziral sem 2 leti nazaj posvetovanje na SAZU-ju. Posvetovanje je bilo na temo izobraževanja o umetni inteligenci v šolah, v osnovnih in srednjih, torej ne o uporabi, ampak o izobraževanju o teh tehnologijah. In tam so bili vabljeni 3 ministri, en je dejansko prišel, ena je prišla, ministrica za digitalizacijo, ostali so bili pa pol zastopani za sekretarji. Ne. In to je bilo, mislim, tam je postalo očitno, da se Slovenija pravzaprav ne želi iti v izobraževanje na področju podatkovnih znanosti, algoritmov, računalništva, sploh ne, to je tako skoraj kletvica. Ne. Mislim, tako, meni je to tako bil en tak prelomni trenutek v moji karieri, ki sem si rekel, wow, da bomo šli. Ne. Jadranje, smučanje, hribolazenje, to nam ostane, drugo pa ne. Ja, jaz imam enako. Pol razumete, mogoče razumete, moj zadržek do dati velike upe, polagati upe na državne projekte. Ja, ampak jaz bi si še vedno želel, ne, da to je. Ne. Tam je bila recimo ministrica za digitalizacijo, ne, ki je rekla, kao moj sin ima v srednji šoli računalništvo, pouk pa je čist brezvezen računalništvo, zaradi tega ne bo. Ne. To je rekla, pa smo jo omenili nacionalni program za umetno inteligenco, ki se takrat ni izvajal, in rekla, ja, to je prav, to napisala ena druga vlada. Ne. To nas ne zanima. Ne. Je bilo tako več kot očitno, da ona tega dokumenta sploh prebrala ni. Ne. Ne vem. Bil je tudi sedanji minister za izobraževanje tam, takrat je bil šef direktor Zavoda za šolstvo, ki je prišel potem po svetu malo do mene, pa se spomnim, tako me malo potrpljal, pa je rekel, Blaž, bomo že kako drugače zrihtali. Ne. Ampak se to ni zgodilo, zdaj minister in bi lahko kaj zrihtal, pa ni nobene spremembe. Tako, jaz še vedno upam, da ne upam več, da so volitve. Ja, ampak sej mislim, da do teh posvetov bo prihajal, mogoče se bo videla kje, neki poskusi so bili, da bi se stroko malo iz podjetništva, malo iz akademskih krogov zbrali skupaj, pa naredili v bistvu nek konkreten plan za Slovenijo. Sam res je treba na tem, tiskama moč mora imeti dejansko motivacijo. Mene boli to, ker določeni know-howi so v Sloveniji. Recimo know-how, kako pripeljati izobraževanje umetni inteligenci v osnovne in srednje šole. Torej, način podajanja te snovi, ki je tak zelo specifičen, tako, ni prek PowerPointov, je praktičen. Večinoma ga je zasnoval pri nas Janez Demšar, moj kolega, oziroma skupaj imava laboratorij. Ta know-how bo zdaj Irska pa Luksemburg uporabljala, Nemčija ga že, Bavarska že to uporablja, ne, tako v šolah. Ne. Know-how, ki se rodi v Sloveniji, bo uporabljen posod druge, samo v Sloveniji. Ne. Mislim, to recimo boli. Ne, tako. Delaš nekaj, ne, si financiran, jaz sem financiran, pač jaz kot pri Fox, moja plača gre iz davkov, hvala vsem, ki poslušajo. Ne, in bi si želel, ne, da to, kar delam, da pride tudi uporabo k nam, ne, ampak ne. Tako, Irci pa pride pa reče, wow, tole bomo pa mi v šole dali. Upa pa ne bi. Ne. Tako, zadeve se lahko zelo hitro spremenijo, pač potreben je sam, tako kot ste rekli, 1, 2, 3. Ne. Me pa zadnjič razočaral Golob na enem posvetu o umetni inteligenci, ker je
na podlagi tega, kar sem jaz rekel, pol tako 1 uro kasneje, ko je šel krog, koliko so še drugi strokovnjaki povedali, kaj mislijo, rekel, da on se absolutno ne strinja, da bi poučevanje umetne inteligence morali iti v šole. Kaj pa je argument? Ne vem. Aha, ne veste. Argument je bil ta, da sej bo dovolj, če bojo ljudje samo uporabljali pač umetno inteligenco. Ne. Ampak to ni res. Ne. Ti, če voziš avto, še ne pomeni, da ga znaš popraviti, ali pa sploh ne, da ga znaš narediti. To se absolutno strinjam. Zakaj pa ne greste bolj v realni sektor, ker klej vam lahko povem, da več je na posamezniku, ampak lahko se delajo spremembe pa premiki dosti lažje, kot v teh aparatih. Skoraj zagotovo bi to rekel, da drži. Kako v realni sektor? Ja, podjetništvo, ven iz akademskih krogov. Sem solastnik 2 startupov, z genialnim delom. Kako je pa vibe? Pač določene zadeve smo naredili. Ena stvar, ki je mogoče ni bila toliko v tisku, ampak recimo Novartis, ki žal spet ni, Novartis Mengaš, ne, jaz mislim, da smo ga v enem projektu, ki smo imeli z njimi, smo ga pošteno preoblikovali v firmo, ki pač dela na podlagi podatkov. Ne. Ena stvar, oni takrat so delali še z biopodobnimi zdravili, to se pravi zdravili, ki so proteini, to so pač take malo daljše molekule, ki jih je treba razviti sistem, kako jo zgradiš v enem takem bioreaktorju, in ko smo mi začeli z njimi delati, so te podatki o teh procesih niso bili zbrani, so bili zbrani pa v ločenih bazah, ne povezani, in mi smo pač jim povedali, da je treba pač tle vse skupaj povezati, zgraditi repozitorije podatkov, uporabljati strojno učenje in vizualizacijo, da se pol lahko sklepa, kaj se dogaja, in to so naredili, 5 let je trajalo, in so postali zvočna firma za uporabo podatkovne analitike v Novartisu. To je tako, po mojem, to največji uspeh do zdaj v Sloveniji. Žal za firmo, ki ni slovenska. Žal, bi si želel, da pač tukaj kakšna firma, ki je pač bolj slovenska, ne, ki dejansko čuti, ne, da je tako sodelovanje z univerzo potrebno, sodelovanje z univerzo in za startupi. Enkrat sem bral, pa spet nisem, sem imel pač mentorja na področju ekonomije, sem tudi v preteklih letih sodeloval v skupino Dušana Mramorja, bivšega ministra, in so me tam naučili, da ti, če hočeš postaviti pač dober ekosistem, rabiš par velikih firm v državi in mrežo majhnih startupov, ki z njimi delajo. In pol univerzo, ki dela startupe. Se pravi, nek network efekt, da se doseže na skup. Ja, in to moraš gojiti. Če pa to jasno gojiš, tako da vsako malo večjo firmo prodaš. To ima Kalifornija, verjetno, tako če pogledava. Točno to. Pri nas pa v bistvu ne vem, če niti politika razume, da to rabiš. Ker če ti si pripravljen dati 50 milijonov evrov OpenAI-ju, pa ne skrbiš za ta tvoj vrt, potem ničesar ne boš zgojil. Ti moraš najprej ta vrt postaviti. In tle nam tako ful manjka. Mislim, so ideje, ki so take lušne, ki bi se dali narediti, ampak jih enostavno ne vem, kaj je narobe. Najbrž pač imamo na sektorju odločevalcev napačne ljudi. Recimo, ne vem, sam ministrstvo za digitalizacijo, to, kar se je dogajalo v preteklih letih tam. To je ministrstvo za digitalno preobrazbo. Ja. Saj to je pa zdaj nefunkcionalna enota, odkar so. Ja, to sem slišal, da se nič ne dela. Jaz ne vem, to ne bi, tega ne poznam, ampak bi pač rekel, da to sem jaz rekel, ne rabite se vi da sem imel v prejšnji instanci za prejšnjo ministrstvo, enostavno ne razumem stvari, kako so šle. Pri nas je tudi v izobraževanju, da še to plast čebule odkrije. Je tudi tako fundamentalno nerazumevanje, kaj je to pravzaprav, kaj so digitalna znanja. Tudi to vidim v razpisih, in sicer mi,
kot digitalna znanja prvenstveno mislimo na uporabo orodij, ki so nastala v Ameriki. Ne? In polka oblikujemo program računalništva. Mislim, ta primer je, pa mislim, da je celo na Bežigrajski, to bilo mi nekdo prav, pa mogoče pa ni, pa upam, da ni, ampak da imajo en pouk računalništva, da jih tam nekdo uči editirati video. Ne. Meni je editiranje videa nekaj, kar bi se morali pri umetnosti vzgoji učiti. Ali pa spoznavanje digitalizacije slik, ne, ali pa v katerih formatih zapišeš pravzaprav sploh barve. Ne. Razlagam na doktorskem programu, kjer ljudje ne vejo, da so barve zapisane, mislim, kako je kodiran vsak piksel, ne, vsak piksel na eni digitalni sliki. To je del, najbrž en mehen del ene umetnostne vzgoje, kjer se tudi o tem lahko govori. Ne. Pri zgodovini se lahko govori o tem, kako so pač zapisani dokumenti, kako pač lahko z njimi nekaj narediš, tudi na področju umetne inteligence. Pri biologiji se lahko govori o tem, kako pravzaprav celotna biologija, molekularna biologija temelji na enem genetskem zapisu, kjer imaš pol proteine in kako lahko zelo enostavno, tudi lahko v osnovni šoli vidiš, ne vem, zakaj je bil pač spike protein pri covidu tisti, za katerega smo bili cepljeni. In kaj je to povzročilo. To se da v osnovni šoli razložiti. Ne. Mi tega ne počnemo, ne, ampak mislimo, da pač je, da so digitalna znanja Word pa Excel, ne, ki by the way, ne, jih pol ljudje niti ne znajo uporabljati. Ne. Jaz se mi zdi, da računalništvo je kot veda ločeno, ne, to se pravi tiste stvari, ki jih delamo na računalniku, kar verjetno tako je bilo včasih, in je to ločeno. Ne. Dejansko se pa to je ključna komponenta, ključno orodje, ki ga uporabljaš čez vsa področja, ki se jih uči. To je pač digitalna pismenost. Ne? Ja. Tako, to bi moral uvesti, mislim, če bi jaz kakšno, recimo, ne revolucijo, ampak tako pospešeno evolucijo del, ne, bi šel skozi vse predmete in bi bistveno poenostavil, pa povedal bi, kako tudi znanost zadnje čase pri vseh teh predmetih pravzaprav s podatki dela. To dela ta stran pumice.si, o kateri sem prej govoril, kjer smo pač začeli raziskovati, kako ti pri zgodovini, jezikih, biologiji, kemiji, fiziki, kako to področje noter daš. Ne. Temu se reče podatkovna pismenost, oziroma tudi lahko digitalne veščine, ki uporabljajo podatke. Ne. Pa imaš pa ti jasno predmet, ki je pa po mojem tudi nujno potreben, ne. To je pa algoritmična pismenost. Torej, kako pravzaprav so danes te procesi, ki jih imaš obvladljivi le z enim takim logičnim razmišljanjem, ki ga pol prevedeš v programske jezike. Ne. In ti bi lahko imel predmet, ne, in to je predmet računalništva. Računalništvo ni, mi smo ta koncept zlorabili, zdaj mislim, da celo nastaja predmet v 7. razredu osnovne šole, kjer bo tehnika in informatika ali nekaj takega, ne, in to je pač tako, kot je Janez Demšar zapisal v enem intervjuju za Delo, to je megla, ne, zato ker to ni računalništvo. Računalništvo je to, kar je pač algoritmično razmišljanje, ne, ti pove, kako pač probleme reševati, in to lahko razložiš tudi brez računalnika, ne rabiš računalnika za to. Ne. Imaš tekmovanje, kenguru, kako se reče že tekmovanje? Matematično? Ne, matematični kenguru je en, ampak kaj pa ta računalniški pa bober. Ne. Se imajo bober, ne. Tam so naloge, ne, ki te pravzaprav učijo, kako pravzaprav algoritmi delujejo, brez tega, da sploh uporabljaš računalnik. Ne. Mi smo tudi zdaj, recimo na pumice.si je tudi primer, ki so ga zdaj so nas Irci navadili, kako pravzaprav umetno inteligenco daš v šole, ne. Brez računalnikov. Tako, spet Janez Demšar imel ene par genialnih idej, ne, kako priporočilne sisteme pa strojno učenje učiš tako, da mulci z enimi kartami, torej na igrah, ki so brez računalnika. Brez računalnika. Ne. In je tako ful dober. Ne. Kako strojno učenje deluje, ne. In pol rečejo, wow, ne, rečejo, lahko tole dela še na več podatkih, ja, takrat pa rabiš računalnik, ne, in pol greš in uporabiš eno spletno stran, ki ti to omogoči. Ne. Tako, spet tehnologija, ki je bila razvita pri nas, ne, pa ki pri nas sicer zdaj gre v šole, ampak sam tako pilotno. Pri nas se na nivoju pilotov
funkcionira, v sistem se pa to ne zapiše. Ja, jaz mislim, da, oziroma želim si, da kljub vsem problematikam, o katerih sva govorila danes ali pa sva jih izpostavljala, da bi lahko šli v smer tega, da se sistem postavi na boljši način, da se več posameznikov najde tisto iskrco, tako kot ste jo vi, a ne, s tistim mislim, to mi je bilo v bistvu najboljše, kar ste rekli, da ste brali knjigo o Basicu in da je nekega mladega posameznika neko področje posrkal noter, a ne. Čim več takih situacij, jaz mislim, da rabimo znotraj neke družbe, a ne. In sistem graditi zato, da se to podpre, a ne. Ideje so bile že, saj nacionalni program za umetno inteligenco 2020-2025, ne, je tak lep primer sodelovanja stroke in države. Problem je samo, ker tega država pol ni resno vzela. In jaz ne razumem, zakaj ne. Ker če bi to resno vzela, bi bil pri nas stanje uporabe umetne inteligence v firmah bi bilo drugačno, kot je zdaj. Ja, ker je cilj bil optika, ne pa dejanska To ne sprememba. vem, zakaj ne. Ampak Zgledalo je dobro, ne? In to je dovolj za politiko. Ja, vsakeč si rečeš zamujena priložnost, ampak si misliš, to mi zadnjič en kolega rekel, ne, sej lahko bi točno to vzeli, kar je bilo takrat napisano. Pa če bi zdaj to začeli delati, še vedno nismo prepozni. Ja. Pravzaprav nikoli nismo prepozni, tako fino bi bilo, mislim, jaz sem imel priložnosti ostati v Ameriki, sem imel pač svojih recimo 3 ponudbe zelo resne, tako, zelo dobre, tudi do te mere, da so mi govorili, da sem neumen, da pač nisem sprejel, so mi tudi prijatelji zamerali, da nisem sprejel. Mi si ne predstavljamo, kakšno kvaliteto življenja imamo tle v Sloveniji. In če bi to še malo oplemenitili s tem, da bi pač Slovenija dejansko pol tudi kaj počela, ne, da bi imela svoje firme, ki bi pač lahko konkurirali tujim, ne, da bi pač en ta ekosistem malo boljš naredila, bi bil to raj na zemlji. Ne. In upam, da bojo to tudi enkrat odločevalci v državi sprejeli to kot njihovo obveznost. Sej nekaj ljudi je šlo v politiko ravno zato, da to spremeni. In jaz mislim, da takih ljudi je bilo nekaj, ne, in upam, da jih bo v prihodnosti več in da bo pač nastala enkrat ta kritična masa, ki državo spremeni tudi na tem mojem področju, bolj inženirskem. Ja, se strinjam. Jaz tudi upam. Hvala vam, Blaž. Bilo mi je veselje. Hvala za povabilo. Z veseljem. Čau. Ja.